Kolekcija Nataše Hrupič in način oblikovanja temeljita na dvojnosti. Klasične oblačilne kose vpelje novosti, ki so prepoznavna rdeča nit znamke. Rada delam recimo vrhne oblačila, ki so pač konstrukcijsko zanimiva, modelacijsko zanimiva, potem kakšni detajli nekako zelo osmišljajo pač recimo mojo blagovno znamko. Nataša svoje znanje predaja mlajšim generacijam, za katere pravi, da imajo velik potencial. Mladih je kot cela vrsta, se mi zdi, se bo pač s časoma pokazalo, pač kdo bo nekako ustrajal ali ne, drugače bi mogoče izpostavila lahko Matica Velerja, potem Zarjo Predin. Nataša je ravno v procesu oblikovanja nove kolekcije, ki jo pripravlja za letošnjo toplejšo sezono.